dela, stari, ki so šti vsrav už pol lažji, po moje. Ok, takole. Ta plava bajta, baby center gor piše, pravi, da imajo zame eno škatlo. A veš, če me hec, že nekaj časa nismo govorili o otroških sedežih v avtomobilih in letos... Dej, čakaj, dej gremo mi najprej iskat, pa ti pol vse pove. Stari, nisem bil v baby centru že 100 let. Kje so otroški sedeži? Jaz ne vem, mater, koliko je stvari. Jaz ne vem, kva delam, stari. Jaz mislim, da moram gor, tukaj toliko stvari, jaz nič ne znam. Vozički? Ne. Še več vozičkov. Koliko vozičkov? To tudi ne. Kam je ta za od Dubaj? Evo, najdu sem ga. Točno tega le iščem. Poglej, ime mu je Cybex autosedež Anoris T2. A vidiš, ki je malo drugačen od običajnih otroških avtosedežev, zato ker kje so pa oni za, a veš? No to, ta način, ta sistem je zelo pritegnil tudi mene. Bil sem na tiskovni konferenci, kjer sem se naučil veliko, ampak želel sem si pa sedež sposoditi predvsem zato, da si umeril v zavn cajt, pa da ti pokažem, zakaj v resnic gre, ker nam rekel, da je to revolucija. Je pa čist drugač od vsega, kar sem jaz do zdaj sploh poznal. Fun fact, a veš, je to prvi otroški avto sedež v zgodovini, ki je opremljen z airbagom. Stari, ja, bom vse razložil, pa tudi povedal ti bom, kakšno najvišjo ever oceno je dobil na varnostnih testih. Pojmo zdaj posedež. So rekli, moram naokol, zadi. A ga klele noter, ker nikvar znam, ne? Ok, dober. So rekli, da je velika škatla, dobro, da ta pravo avto testiram, ta pravo cajt. Zdravo. Kje je otrok, v škatli? V škatli, tukaj pa sedeš, pa še en podpis bom rabil. Ja, dej, pa ti pa zdaj kar podpis, da. Ej, ti sem si pa telefon zablokiral. Ok, tukaj stan. Zaprem. Evo, to je to. Ok. Dej mi minuto. Jaz sem rekel, da mu je lahko ime Ferry, se mi zdi, da mu paše, ali pa Jackson. Folk, čau, sem na hitrco. Ena pomembna pripomba. Lutka Ferry Jackson v videu je zgolj simbolična. Deluje malo tesneno, malo mehno. Če je v sedežu otrok pravilne, primerne velikosti, starosti, vse skupaj izgleda vse malo drugače. Sem to, da boste vedeli. Zdaj pa nazaj. Ok, zdaj se pa lahko posvetimo čudu, ki ga gledaš zraven mene. V osnovi tale Anoris T2 ni povsem nov, sem da takrat je bil samo Anoris, danes je pa še T2. In ko je pred nekaj leti ta avto sedež prišel na trg, so ga ocenili tudi pri združenju avtoklubov Evrope, to je EMTC, ADAC, AMZS, vse poznamo AMZS, test otroških sedežev, ne? In takrat, ko so izvedli ta test, je tale avto sedež dobil najvišjo oceno. Sploh. Torej, v tistem trenutku noben avto sedež pred njim ni bil ocenjen tako dobro. In zakaj to poudarjam? Se mi zdi, da ena stvar je, če ti ga jaz predstavim, pojasnim, obrazložim ene stvari, nekaj povsem drugega pa je, če gre otroški sedež čez en set rigoroznih testov, pri povsem neodvisnih organizacijah. Ob tem se mi vredno zdi poudariti predvsem in tudi to, da ke je Cybex razvil ta avtosedež, da so naredili, kako so rekli, več kot 1000 posameznih testov vseh možnih kombinacij. Ker, a veš, pri tem sistemu, ne pozab, čak sem malo, takoj, ko vržeš učke na ta sedež, je nekaj drugač. Ne? Pri otroških sedežih smo namreč vajeni, da je otrok pripet z več točkovnim varnostnim pasom, katerega glavno značilnost je, da gresta dva paščka, če ga pravilno pripneš, da gresta tista dva paščka tukaj čez rame. Tukaj pa tradicionalnih varnostnih pasov ni od nikoder, zato ker se ta sedež zanaša na čisten drugačen sistem. In to je tudi eden izmed razlogov, da ga folk prvič vidi, pol malo začne obrviti, kot ono, what? Enako sem priznam na tiskovni konferenci odreagiral tudi jaz, ker lej, jaz tega sistema, tega načina nisem poznal, pa sem pa z vsako minuto bolj debel gledal. Gremo po vrst. In to, kar je veljalo za ta prvo sedež, velja seveda tudi za tega, kvečemu tista ta največja sprememba, no, da je tale del oziroma zračni meh za četrtino manjši, kar pomeni več udobja za otroka. Ferry Jackson, zdaj se pa ti malo posloviš, da jaz pokažem, zakaj sploh gre. Tako.
Takole. Prid sem, ljubček moj. Ok, zdaj se lepo vidi, da manjkajo klasični varnostni mini pasovi za otroka. Ne? Zdaj, mogoče je to za koga ugodna informacija že v samem štartu, ker tukaj, ko enkrat pripneš otroka, moraš zaslišati samo en klik in to je to. In potem samo pritisneš ta srebrn gumb in približaš otroku tako, kar je to pač potrebno v tistem trenutku, oziroma glede na njegovo velikost, starost, višino. Pa da vse skupaj pokažem tudi od blizu, takole zgleda ta sistem oziroma ta zaščita, ki potem ob primeru trka zaščiti otroka. To je tale srebrn oziroma svetu gumb, s katerim prilagajaš oddaljenost te zaščite. Ampak vsem, dej bom jaz tole vsem še malo odstranu. Jaz se zelo dobro zavedam, da gre pri takšnem načinu, mislim, da se postav ogromen enih vprašanj, čak, ni varnostnih pasov, a bo moj otrok varen? Zdaj pa takole. A veš, kaj neko splošno uveljavljeno pravilo, ali pa dejmo reči priporočilo pravi, da naj bi se otroci do 4. leta starosti vozil v kontra smeri vožnje. Ampak iz prakse vemo, da se to zgodi le redko. No, ta sedež je usmerjen v smeri vožnje in če vzamemo upoštev trke, ki se zgodijo, ali pa prometne nesreče, in ko mora otrok biti zavarovan, pol je tale sedež, sodeč po neodvisnih testih, v primeru, koliko zavaruje oziroma poskrbi za otroka, za do 50% varnejši od klasike, ki jo poznamo mi. Pa dobiti takšno oceno od enih, bom rekel, neodvisnih verov, to je kar big deal. To ni zdaj kar neki, mi smo neki naredili, zihar je pol varnejši, zato ker mislimo, da je to prav. Tako se teh stvari ne dela, Sabex je najprej sam tavžnkrat testiral ta sedež in potem so te njihove ugotovitve ali pa ta njihov koncept dejansko pozdravili tudi, se sem rekel prej, pri evropskih avtoklubih, ADA, KAMAZ, MTC in tako naprej. Zdaj pa, kar se samega sedeža tiče, jaz tukaj ne bom šel v prehude detajle, men se zdi, pa sem kar nekaj teh stvari skozi dal v zadnjih 10 letih, da je ne samo zelo udoben, da je precej zračen. Kar se same rasti z otrokom tiče, ne, je tukaj takole. Tale Anoris T2 je primeren za otroke od starosti 15 mesecev pa do 7 let, ker se to ni nič nenavadnega v resnici, to pa vsi boljši otroški sedeži znajo, namreč raste z otrokom. Veš, kaj hočem reči? Pa mogoče še en dodatek, ker ne vem, a je serijski, to morate pa baby center, vi ste strokovnjaki, zato boste povedali, a je tole serijsko, a je treba tole doplačati. Drugač pa, kako smo rekli, faktor zaščite 50, a imam prav. To mi je tudi kar huda fora, no. A? Ok, gremo naprej. In zdaj pa, zakaj je tale element takšen, kot je, govorim predvsem o njegovi obliki. Jaz se predobro zavedam, da mrzkdo od vas zdaj čaka predvsem na razlago elementa, ki je tukaj le noter, in to je zračni meh, airbag, ker v airbagih Slovenci kar dost vemo, ne samo, da ga je Slovenc izumil. Vemo tudi, da je airbag varnostni element, ki deluje po principu zelo hitre sprožitve. Kdo to zmer? Kako on ve, kdaj se sprožiti, s čem se napolni? Ker dobro vemo, da zračne blazine v avtomobilih se napolnijo z zelo vročim plinom, ker pa v primeru varovanja otroka na ta način pri takšni bližini zagotov ne bi bilo dober. Seveda so si pri Cybexu zmislili svojo varianto in zračni meh tega sedeža, upam, da sem zdaj vmes dobil kakšen grafičen material, da boš lažje ali pa boljš razumel, kako to zgleda, ko se to zgodi, ni napolnjen z vročim plinom, ampak z nekim posebnim. In ta plin, uporabljen tukaj, na noben način ne ogrozi oziroma ogroža otroka. Kdo pa poskrbi za sprožitev? Treba je vedeti, da je tale sedež zelo pameten. V njem je kupene senzorike, ki meri vse sile, ki delujejo nanj med vožnjo oziroma ob trku. In on potem zračuna in se odloči, ali je treba zračno blazino sprožiti ali ne. Pa če rabite še dodatno pojasnitev, kako na podlagi česa ta krmilnik, ki potem proži airbag, kje on dobi informacije? Veš, krmilnik je pa vezan na ISOFIX priključke oziroma na tiste štangice v avtih v sedežu, kamor ti prpneš otroški avto sedež. Ker tiste štangice so fiksen del vozila in dajejo relevanten, pravilen podatek o tem, kaj se z avtom dogaja, kakšne sile vplivajo na avto in potem se ta model odloči. Ravno tako, k
kot pri airbagih, ne, v volanu, pri sopotniku in ob strani in tako naprej. Ta krmilnik, pa avtomobilski krmilnik, bereta, čitata iste podatke in se pol odločita, se bo sprožil ali pa ne. Torej, če tukaj le na hitrico eno črto potegnem, airbag je tukaj, da prepreči tiste najhujše poškodbe, to so poškodbe glave, vratne hrbtenice, da se pol tukaj zadi ne prekinejo tisti tokovi, ki so pomembni za to, da živimo, da dihamo. Torej, zdaj smo razčistili. Zračni meh je dobra stvar in naredi ta sedež samo še bolj varen. Ampak celoten sistem proženja oziroma vse tiste kalkulacije, ki potekajo v zadju, da se to sproži, to pa poganja baterija. Zdaj pa, baterija pri tem sedežu, tako obljublja Cybex, drži 4 leta. In ti kot voznik, starš, dedek, babica, kdorkoli bo uporabljal ta sedež, dobiš opozorilo pred izpraznjenostjo oziroma pred prenehanjem delovanja, ker 3 mesece prej. Ciril, ampak kaj se pa zgodi, če pa meni vsem baterija crkne? Ja, takrat morate pa vedeti, da kljub vsemu to še vedno ostaja zelo varen otroški sedež, ki bo otroka zadržal na svojem mestu v primeru trka. Varnostna blazina zračni meh je v primeru tega sedeža v resnici nadgradnja že tako visoke ravni varnosti. Hočem reči, da bo mulček ostal varen, kljub temu, da se v najslabšem primeru, kar se ne bo zgodil, a ne, ostane varen tudi, če baterije ni več. A veš, če takole ponazorim, ne, da otroko, na ne, za koga ga nadamo sedeš, mater si težek vodel, kak si ti danes pojedel. Hočem reči, da njegov telešček bo v vsakem primeru ostal fiksiran, on ne gre nikamor. Zračen meh pa poskrbi, da glavica oziroma vrat ne gresta preveč naprej, ker bi se pa v vsakem primeru zgodilo, tudi če bi bil na najbolj pravilen način pripet v klasičnem troškem sedežu. Kjela poza? Ja, baby. Ok, zdaj pa sam še par detajlov. Kar se samega rokovanja tiče, tole je zelo simpel narest in moram reči, da tudi vzame veliko manj časa kot klasično pripenjanje. Otrok je v sedežu tudi v ramenskem delu ves čas neobremenjen, frej, ker vemo, kaj otroci delajo, ne? Če jih ne prpnete, tako kot ste jih morali, potem otrok hitr sname varnostni pas takole čez ramo, ne? A je res? Kdaj vidim koga na kakšnem storiju ali pa video objav, pa ima takole tiste varnostne pasove, pa si mislim, stari, da se ti zdajle zaletiš. Otroka je treba od day one, od ta prvega dneva, ga je treba prpet orang na tesno. In pol otrok nikoli ne bomo v feelinga, da je on, da mu je nekaj neugoden pa neudoben. Torej, zdaj sem se čist preveč razburil, ker vidim, kaj folk dela. Stari z otroci v varnostnih sedežih. En element, ki je zelo viden, pa ga nisem izpostavil, se mi zdi fajn, to je bočna zaščita, ampak stoj tako, a veš, če je zdaj tukaj zunanji del avtomobila, ne, potem tele bočne zaščite, ki gleda na notranji del avtomobila, v resnici ne rabiš in zato je seveda tale stvar prilagodljiva, ne. Stvar aktiviraš na zelo preprost način, samo potisneš noter in skoč ven, vidiš, in zdaj varuje to tudi na bokih, ne, evo. Pa tudi pospraviš ga na zelo preprost način, samo ven ga potegneš, pa nazaj noter, pa moraš iti pa z roko tukaj noter, ker je eno stikalo, in potem ga poslušaj, zahaklaš in ostane noter. Zelo preprosto. Ok, folk, jaz mislim, da je to to, mene je tale avto sedež, mislim, nam rekel, da me je navdušil, sem pa vesel, da se na področju varnosti v avtomobilizmu, pa tudi pri mulčkih oziroma pri proizvajalcih avtosedežev še da kaj novega narest, pa ne samo za voljo tega, da je novo, pa da kupite zato, ker je novo, ampak predvsem zato, ker se s tem poviša raven varnosti za vse. Verjamem, da se bo marsikomu lahko zataknilo, ko prijemo do cene. Tale Anoris T2 je drag avtosedež. Stane 799 evrov. Veš, jaz bom najbolj vesel, pa pustimo zdaj ta avtosedež, če boste vi znali, kjerkoli sedež boste zbrali, otroka pravilno pripet, ker pol boste naredili vse. A veš, dejstvo je, da ljudje v antropološkem smislu preprosto nismo narejeni za to, da bi se zaletavali s hitrostmi višjih od hitrosti hoje ali pa v najslabšem primeru hitrosti teka. Ferry Jackson, a je to res? Ja, seveda. A veš, meni se zdi in tukaj sem prepričan, da smo delno sem pa tja krivi mogoče kar vsi, da se odrasli tisti, ki sedemo v avtomobilski sedež na en tak čisto običajen način, ne, nam znan, premalo zavedamo, da so sile, ki delujejo na otroško telo in tukaj so na udaru predvsem glava, pa vratna hrbtenica sorazmerno večje, kot če se to zgodi nam. Predvsem zato,
ki imajo tamali v primerjavi proporcionalno na njihov telešček glavo večjo in tudi težjo. Nočem reči, da je otrok kriv za vse. Uno, ko imaš to kljelko glavo? Ker, a veš, v čem je v resnic hec, da mladi starši pogosto, ironično, detki pa babice in tudi vsi ostali otroške sedeže uporabljate na nepravilen način. In to je grozno. Ali jih premal prepasate, ker se bojite, da jih bo preveč tiščal? Sploh, da ne začnem, stari. Ali pa recimo preveč hitite in bi radi svojega otroka na vsak način prekmal dal v večji sedež, ker zanj ga sploh ni primer. Hočem reči, da predvsem mlajši nimate več izgovora, da tega ne bi znali narediti pravilno. Zakaj? Mislim, mi živimo z informacijami v roki vsak dan. Ves čas gledamo v zaslone. Je res? Tako da izgovorov ni. Tisti, ki ste malo starejši, pa boste rekli, veš, ko smo se mi vozili, pa smo vsem živi. Stari, just shut up. Včasih so tudi cunje v potoku prali, ne? Enako mi grede vela tudi za te modele. Ja, Gizmo je še z nami, še je živ. Januar je bo star 15, je pa res, da mu gre že malo prišvoh. Sliš nič več. Pa tudi tako si že malo blesal sem, pa kaj, ampak... Kot komentar ceni pa, ja, to zares ni mal. Ampak tudi, da Jurja za telefon ni mal. Pa za televizijo, da Jurja pa pol ni mal. Tolk, da za kar kol v resnic ni mal. Ampak mogoče je smiselno pol primerjati. Baby, telefon, kako stojimo? Otroci so največ, kar imamo, se mi zdi. A ne? Feri. Vsak bo seveda šel po svoji kupni moči. Predvsem pa, kjerkoli boste vzeli, nima zdaj veze ta ali pa kjerkoli drug sedeš, dejte prosim lepo poskrbeti, da bo otrok varno pripet. Pozim, bunda, če je nujno, toliko, da se avto ugreje. Še rajš brez. Varnostni pas tesno zategnet, preverit, največ tokle prostora med teleščkom in pasom zategnet še enkrat, da je otrok noter na tesno in potem bo ustrezno zavarovan. Tako kot tukaj, če narediš klik, pa to pomakneš do njega. Udobno, mehko, vse v redu. Dejte paziti na svoje otroke, zato ker to ni hec. Ja. To je to, Gizmo, ki spi, Ferry Jackson pa jaz se poslavljamo, lepo se mejte, če imate kakšno vprašanje, kakšen komentar, kakšen pomislek v povezavi s čemerkoli, dejte spodaj napisati, sem prosim lepo, ohranimo nivo komunikacije na visoki ravni, ker če ne, brez veze se karkoli menimo. Sem pa prepričan, da če bo kakšno dodatno vprašanje, da se bodo oglasili tudi iz Baby centra oziroma mogoče celo iz Cybexa, če bo kaj, ker jaz ne bom znal odgovoriti. Če sem pa kaj pozabil, pa boh pomagi. Važno, da znate vi otroka v Orang prepet, v kjermokoli sedežu, poudarjam. Hvala, lepo se mejte. Ajde, čau.